Dobro večer. Jaz sem bil presenečen, ko sem na 15 let nazaj pri nas bolj ali manj na silo začel učiti zgodovino matematike, pa nisem o tem nič vedel. Potem sem se pa sprot učil in sem bil bolj in bolj mi je bilo všeč vse skupaj, ampak zaradi tega, ker ko študiraš zgodovino matematike, vidiš, da kakšne stvari, ko so ti prevzbojene, pa misliš, da je skoraj prirojene, so velika dejstva, pa zelo genialne stvari v matematiki noter. Tako da recimo, kakve običajne stvari, kot so zapis števil, ki se nam ti čisto normalen, sploh ni normalno, to je treba zelo veliko enih možganskih takih trikov, pa te pravih potreb, da je do tega prišel. Kaj še na računanje s temi simboli? Zato sem vam pripravil par stvari, ki se jih da na različnih nivojih razumeti, ampak mene še obje vedno, ko jih pogledam, še vedno po tukih letih fascinirajo. Pripravil sem v resnici samo dve stari civilizaciji, čeprav je treba povedati to, kar se pri nas počne, v zahodni civilizaciji zelo, zelo nepošteno. Še 20 let nazaj ste lahko prebrali take knjige Zgodovina matematike, ki so jih pisali bolj zahodni matematiki pa zgodovinari in so rekli, da Indijanci pa Kitajci pa tako si bilo pa čisto razveze, Arabci pa so sploh samo pripisovali, da nič ni bilo z tega. Tako da tale naša matematika je zelo nepoštena do te mere, da si je vzela samo tiste kose, ki nekako filozofsko pa politično pašejo. Še na zadnje čase odkrivamo tudi za nazaj, kaj so druge civilizacije naredile. Jaz sem tudi začel s tem, ko se največ ve, z egiptovsko pa z babilonsko civilizacijo. Je pa tudi zanimivo, čisto tako odzadje, ne samo zato, ker je res zanimivo, samo posebno tudi zaradi matematike, je zakaj se je v Egiptu sploh začela taka velika civilizacija in zakaj so potem sploh pri tej civilizaciji potrebne bile določene stvari. In če greste pogledati resnično zdaj, je zelo, zelo veliko enih koristnih stvari v Egiptu. V tistih časih nikoli nisi vedel, da te bo kdo napadel. Mi je bilo koristno, ker so mir imeli, ker je bila okrog in okrog je bila poščava. Potem je bilo fino, dobenih umetnih gnojil niso rabili, vsake tog časa se je nilo odločilo, pa je poplavil, pa je bilo spet vse plodno. Veliko stvari je bilo, klima je bila krasna, dobenih radiatorjev niso rabili, tako da je bilo zelo fajn živeti. Vse kaže, da so se leta 3000 pa 3000 pri našem štetnjem združile dve civilizacije in so že v tistih časih za današnje pojme neverjetne stvari uspeli zgraditi van narediti. Zdaj, kje je prišla potreba po matematiki? Tukaj sta dve nekak taki filozofski nekak razlagi, kaj se je zgodil. Ena stvar je čist praktična. So takrat rekli matematikom, da so nategovalci vrvi. Nategovalci vrvi sem zato rekli, ker so okrog hodili po poljih, pa so s špagami so merili, koliko so polja velika, da so lahko davke računali. Druga taka filozofska špekulacija pa je, da se je prvič v zgodovini zgodil, da so duhovniki, da mi bo dolg čas, da niso imeli kje početi, ni bo treba na polju delati, ni bo treba paziti, da ti kdo kaj naredi. In so potem tisem brz delil začeli abstraktne stvari premišljavati. Tukaj je tako dve razlage za enkrat poznamo, zakaj bi sploh lahko do matematike prišlo. Zdaj, kje pa imamo vire naše? Tukaj imamo malo sreče, pa malo nimamo sreče. Torej sreča je, da če pogledate razne templje, na kamnih zapisane stvari ali pa baze, je to praktično večno. Se da še zdaj prebrati. Papirus je pa zelo problematična reč, vse vredno si predstavljate, kaj to je. To je tako zelo šloh stvar, močvirjo raste in polje skupi nekako so tiste paličke dane. Zdaj se predstavljate, da bi to nekaj tisoč let držali. Imamo veliko srečo, da sta dva taka večja papirusa preživela in s tih dveh papirusih. Je pa zanimiv, recimo en papirus je širok 30 cm, pa je rola 6 m dolga, tako da to je velika reč noter narejena. In dva papirusa sta preživela doslej, še nekaj malega je tudi do njih fragmentov in od tam poznamo veliko stvari. Za filozofijo matematike je tudi zanimivo, kako na število gledamo. Zelo verjetno se verjame, da v tistih časih, če so rekli tri, si niso tri predstavljali kot tri, ampak so tri krave bile samo lahko. Da recimo tri krave ali pa tri psi je bilo čist nekaj drugega. To ni isto pomenilo. In to se lepo vidi, ker recimo
število nič je bilo še zelo pozno definirano, čeprav se bi za današnje pojme zdel, da bi to število zelo rabljal. Morda kaj, kar je treba še povedati, je to, da skupaj s tem Indiana Jones in pa s popularno znanostjo je prišel tudi velik enih takih špekulacij in pol vsake tog časa, kdo zmer razmerja pri kakvi piramidi, koliko je ena stranica proti drugi ali pa višina proti bazi in dobijo piče tretjim pa rečejo, lejte, kako so že oni takrat vedeli te konstante pa to. Ampak je zelo verjetno nič ni na tem. Če vzamete zelo veliko enih razdalji, pa te prave dve vzamete, pa če pomnožite pa delite, bo tako lahko številko dobili, ste lahko dobili. Tudi te misterije o piramidah zelo verjetno ne držijo. No, tukaj je zanimivo, ta Deplo papirus, sem se tudi vidi, kako je nekako tudi nepošteno imenovanje. Tale Rindga je bil arheolog, da je kupil Luxorju na tržnici in se zdaj po njemu imenuje. In na tem papirusu je zanimivo, stvar je zelo stara. Iz 1650 pred našim štetjem je pa nekako jasno, da je še 200 let starejši original. In zanimivo je, da je na njem nekaj taza, kot bi imel zbirko nalog. To se človek ne bi predstavljal. Mislim, da so bili to praktični ljudje, ampak je na dobrih 80 nalog različnih. Ampak takih nalog, da se lahko celo matematiko predanjal naučiš iz tistih nalogov. In kar je še zanimivo je, da so naloge tako številke zbrane, oni takrat še nismo na znanjih poznali, da so vse primere deluje. Tako da v bistvu so cele recepte imeli tudi za neznanke, tako bi kako stvar lahko naredil. Je pa v Britanskem muzeju. Iz približnega obdobja je tudi tale moskovski papirus. To spet vidite, je spet malo stvar civilizacije, kateri Angleži ne znajo zgovoriti. Ene stvari pa rečejo, neki tale ko znajo zgovoriti. Recimo, jaz sem bil presenečen, tale obrnen poljski zapis. Veste, kateri reče, mislim, so da je poljski, zato so polje obrnena. Je pa Lukasijevič bil, tisti, ki je toliko v gruntu, pa niso znali Lukasijevič reči, pa so rekli, da je poljski zapis. Tako da potem se nekaj časa matrali, da bi rekli, da je od Goleniščeva, da je papirus, pa se tudi ni dal. Tako da zdaj pa ta moskovski papirus se tako ne imenuje. Tle bolj je pa na 25 nalog napisanih in se da tudi zelo veliko stvari vidite, pa malo več geometrije tukaj gore. Tole je z tistih prvih, kasneje so malo drugačnih hieroglifov uvedli, ampak zanimivo je, da tukaj so prvič prišli po potrebi, da bi zapisovali števila. Tudi tukaj zanimivo je, če pogledate, kdo vidi kakšno bistveno razliko od današnjega zapisa. Dobro, številke so drugače napisane, ampak ena bistvena razlika je. Oni so na templu pisali, so takole pisali stvari, tako da je še malo za srčkan zgledali. Dobro, recimo, da bi pa takole napisali, da bi pa takole bolj pasali. Kje bi številk pisali takole? 21. Zdaj se predstavljati, da bi pa nas enkrat bi napisali takole, in jaz bi pa takole napisali. Eto isto. Vem, kaj je prednost, da zdaj zapisati takole? Da lahko cifro obrnete, kakorkoli vam paše. So pa seveda slabosti, ki pa takrat zaradi praktičnih razlogov niti niso pogruntali. Kje pa so slabosti? Pa bi znali milijardo napisati. Kaj bi bilo treba narediti? Za vsako novo potenco števila 10 bi se mogel zmisliti nov znak. In če pogledate, so če dalje bolj zadamali znake, kot ste neče številke. Tudi takole so te stvari bolj zapisovali. Potem kasneje so prišli tudi bolj moderni hieroglifi, ki so bile recimo tega številka do 9. Vsaka številka je bila svoj hieroglif, ampak še niso pogruntali pozicijskega sistema, tukaj pa imamo mi zdaj, tako da isto je bilo. Od 1 do 10 so bili eni znaki, od 10 do 90 so bili drugi znaki, pa tako naprej, tako da tega še niso tudi več prišli. Tudi je recimo zanimivo, ko še malo pogledajte nazaj, tukaj stvari takole, je tudi na nam tem, tudi da so številke narisane. Tudi bolj so samo številke, da zares so zgledali, ko so zapisali, kakšne stvari. Ja, zdaj pa zanimivo, to je pa
To je ta prva taka fascinacija za me, ki videjo, je pa seštevanje pa odštevanje. Zdaj, če tole pogledate, da bi bil recimo znal sešteti, če bi vam je dal jaz koliko tole. Tukaj morate zdaj vedeti, da delam izprečno anahronizm. Kaj sem pa tole napisal zdaj? Naprej na mestu sem napisal plus. A mislim, da je znak za plus vršno našo civilizacijo. 1550, tako da tukaj predstavljate si, kako so enačno komplicirane vlečeče simbolov in tudi napravih. A bi znov vsako 200 let sešteti, zdaj ste bile grabljicami, brez da bi naše številke prevedo. Kaj sam naredimo? Potke pa palčke damo skupine, tako da tukaj sam seštevanje nem problemni. Zdaj, odštevanje v bistvu isto funkcionira, ko mi otroka učimo, je mičkem bolj zoprno, zakaj, ker če gre čez, je treba pol malo paziti, pa tako, ampak dejansko, če se malo potrudite, pa če imate malo bolje, s tem tudi se da učiteti stvari med sabo. Kar je pa fascinantno, je pa množenje. In če tole pogledate, jaz nimam pojma, ko videli, da številke zmnožijo med sabo. Tudi, če si predstavljate, se podobno je, mogoče bomo bliže rimske številke. Pa mogoče, če bi šel znovu zmnožiti, ko bi se znovu na makro zdeliti, pa nikako ne bi znovu. Tisto, ki bi se mi zdaj delo, če se ne mogoče. Ampak oni so to znali narediti. Na tudi bom spet zagrešil na anahronizem, ampak bom sam zato, da se bo lažje razumel. Eto, 62 pa 53 sem napisal tako, kot mi danes napišemo. No in kako so oni množili 62 pa 53? Rekli so takole. Napišemo število 62. Ali težko število množiti z 2? Ne, to je isto, kot če bi ga sam da se šteli sabo. Tako da podoviti mi ni problem. In vzame, pa ga pomnožim z 2, pa vam smo 24. Pa ga pa še pomnožim z 2. Pa da še pomožim v 2, pa da še pomožim v 2. Nekaj časa to počnem. A kdo ve, koliko časa to počnem? Ja, naslednja številka, tlele, a veste, kaj je štirka napisana? Ker to je v bistvu, če dvakrat pomožim, pride pol, dvakrat dva je štir, pol štirka dva je osem, pa tako naprej. In tlele, kar 62 množim s 53, mi ni treba jeti do 64, znam samo do 32. In tole je dobljeno bo samo s čim? To je bo dobljeno samo s podvajanjem. Pa so pa tako da rekli, so šli pa kljukce delati. So rekli, 53 je 1 plus 4 plus 16 plus 32, a je. 32 pa 16 je 48, pa 4 je 52, pa 1 je 53. In so šli tako na kljukce seštetih med sabo, a seštevat znamo, po Rimčans. Znamo, da so šteli, so dobili številko. Zdaj vsa zdaj teoretična matematika, zdaj v život stisne lot, pa reče, kaj pa če? Se števila 53? Ne bi dal dobiti. A veste, tukaj človek je... Mi smo mogoče zegnili, ne? Ne bi dobal 30, pa 16, pa 4, pa... Kaj pa če bi Murphy deloval, pa ne bi 53, kaj dobil iz teh številk. Kaj pa je tukaj odzadi? No, resice spet anahroni. Dvojiški sistem je, ja? Mi pomislimo dvojiški sistem, kaj so pa Egipčani pomislili? To so 2000 krat naredili, ne vedno delovali in če vedno delovali, potem to mora biti res, ne? Tukaj tukaj recimo mislim, kak je prehuda matematika, ko sem nekaj videl, da vedno deluje, se je zdaj to čisto leto. Tukaj je tukaj vzadnji distributivnostni zakon pa dvojiški sistem. V bistvu tole leto naredite, vi rečete, da pomnožite 62 pa 53, rečete, da je to 62 krat, tukaj pa zdaj upoštevate distributivnostni zakon in kaj da je 53, ko v bistvu napišete v dvojiškem sistemu in so poletele 2 na 5, plus 2 na 4, plus 2 na kvadrat, plus 2 na nič. In so takole zares potem prevedno množenje na seštevanje. In tako vidite, da se daje to vse med sabo lepo sešteti. Pa še pametno sem izmeral, so to veliko številko vzeli, pa ta malo sepno binarno sistemo ni bilo jama in dela, tako da so se zelo olajšali računanje. Tako da množico znali ravna števila. No, kaj pa deljenje? Spet sem tukaj napisal današnjih številk, ampak kako si predstavljate, da če bi malo več umetniške duše imel, da bi šel brisati tiste razne Lidije, pa faraone, ko delajo jogo, ko vse kako je. Kaj so pa naredili, lejte, ko so šli 1554 deliti 37, so rekli takole, da imate prvo 37 pa napisati. Pa pa isto kot prej, kaj so šli delati, čisto isti postopek je bil, stvari so šli podvojevati. Ampak ne prav predeč. Zakaj so se recimo tukaj na tem mestu ustavili? Skupno šli na čest. Ja, ker bi šli na čest. Če bi šli na 2, bi nekaj 2000 pa nekaj prišli, bi šli čest.
ter pomeni, da so tle nekaj in so potem rekli, zdaj pa gremo pogledat, kjera števila se šteje v 1554, pa so šli v nazaj. 1184 se še kar precej manjka, a lahko še 500 zraven dam, ne smenjkamo preveč. A lahko še 296 dam zraven, lahko, pa zdaj pride kako 1300, 1470, 1480, kar pomeni, da rabim še 470, da pravga, ne? No, tukaj pa tale žilica teoretičnega matematika pa je malo, zakaj na to malo skrbi zdaj? Kaj pa zdaj za razliko od prej? A se da vsake dve števili deliti, pa dobite naravno število kot rezultat? Ne, kot da sem vas nahecil tukaj. Tole deluje, samo če je kocijent kaj? Naravno število, če delimo s tem. Ampak spet morate vedeti, da oni so bili praktični ljudje, če so zdaj zrna žita štela ali pa amfora ali pa karkoli že, da bi žal kot tega, če niso imeli, ali bo te važni tih cela nekaj, ne, tudi so bili čisto dosti relevantne stvari. Potem spet zanimivo je pa z enega kempna, da če dobro pogleda, da so pa tudi eni znakci. Kaj pa mislite, da te znakci pomenijo? Znakci so pa usta. In ta usta pomenijo, koliko ljudi je treba z enem hlebcem kruha nahraniti. Kar pomeni, da ste vi dobili kaj, zapis za kaj. Se prej se vas hotel malo spodbuditi. Kaj pa se rabimo še poleg naravno število? Saj še ulomka rabimo. So vsi analitiki bi rekli, da to še ni dosti, da rabimo še limite, pa to tako za praktično stvari, recimo vse ulomke pa moramo imeti. Da bi bolj tako bilo. In če imamo ulomke, je zanimivo, da so se oni zelo, zelo življenje zakomplicirali. In so se ga takole zakomplicirali. Oni so poznali ulomek za dve tretjine, za tri četvrtine. Ostali ulomki so mi pa vsi števec ena. Zdaj, točno na prvi pogled je katastrofa, recimo kaj pa 90. Je to dobro za te ulomke narediti. In pa so se še zakomplicirali življenje in so rekli, ulomka bomo tako napisali, da bomo napisali kot vsoto dveh ulomkov, števcem ena, pa še bomo malo sitni, ulomka ne smeta imeti istega imenovalca. Tako da, recimo, če bi jaz kot dijaž, da bi hotel nar lažje to napisati, kako bi dve devetine napisal? Ena devetina plus, ne nasmeš, ne, morata biti različna. No in kar je zanimivo, tukaj je tole, ali pa ve, kaj se skriva za tem, za to zahtevo, da so tele ulomke različni med sabo. Ne, če odložiš zadevo, pa ima vidiš, kako je lahko eno stvar lepo razdeliš. Tako, ja, to je zagotovo res. Pa še bolj enostavno je, recimo, če vi napišete dol številko, recimo 0,2, 1, 5, 6, 3, pa tako. A lahko jaz rečemo doka, recimo, če grem nekaj kuhati, pa rabim, pa imam zelo slabo vago, rečem, da to je 20 dek. Zakaj pa rečem, da je 20 dek? Ker mi je tale dvojka veliko bolj pomembna, kot pa kaj. Kot tale šestka, tale, ne? Ker pa temu rečemo dosti aproksimacija. In če vi vzamete takaj zapis v lomki, kaj pa je zdaj, kaj pa lahko rečete? Dve devetine je dosti bliz čemu? Ene šestine. Tako da to je njihova aproksimacija, zato so različne v lomke uporabljali. In je inteligentno, kukor cajt, isto kot pri nas v resnici, ne? Jemlješ v lomke, kukor časa ti znese. Pok ti pa ne znese več, jih pa ne jemlješ več, pa imaš dobro približen zaradi tega. Če bi pa ena devetina plus ena devetina, bi lahko ena kar pozabil. Bi pa 50% napake tukaj naredil. Tukaj pa zanimivo, da tole pa ne bi tako lešlo skozi. No, zdaj spet kot matematika je, kaj nas skozi mori, ali je vsak ulomek možno napisati kot vsoto različnih ulomkov števcem ena. Egipčani tudi nič ni morili, zakaj, ker so vedeli, da se to da narediti. Vedno je rata, ali ne, ampak gdje bom mi algoritm napisati. A ste kdaj videli ta, da tole oznako čudno? Kaj veste, kaj to pomeni, ki je sam gor na vrh, pa nič od spodi? Da čudno zaokrožujemo. Mi recimo, če zaokrožujemo 4,2, bi bilo bolj naravno, da bi rekli 4,2 zaokroženje, koliko je 4. Ampak jaz bom pa na 5 zaokrožil. To meni, da kaj vzamem? Vzamem te prvo številko, ki je kakšna, ki je cela, pa je od tega števila višja. Cej logika je od zadnji, da si predstavljal tudi, ki si ti prej rekel, če bi razdelil torto na kose. Kaj pomeni tale 5, kaj tukaj je noter? Do dve devetine gre zagotov kilolomk noter, pa še ostane še malo. Ena?
petina gre noter. Ena petina gre zagotovo, ker to pomeni, ker je 9 polovic manjši kot 5, je 2 devetine, ja veste, njih obrne se primer, če obrnete vlomk, je pol, bože, več kot ena petina, pa vam pol deluje tole. No in pol kaj naredite? V prvi fazi eno petinko odštejete. In pol, ko odštejete, po sami sreči se kaj zgodi, pride ena petinštrdesetina. Kaj to pomeni? Da se je naš postopek končal. Napisali smo, 2/9 je ena petina plus ena petinštrdesetina. Zdaj pa spet kot matematika, tle panika zagrab. Kaj pa je zdaj z matematika? Tukaj zdaj ful hodo se zgodilo. Vse pri nas je nekaj podobno, ampak praktično nikoli se ne zgodi. Recimo, če vi napišete to ločite veliko, ali pa tole številko, če bi nas do zdravi pamet tole pogledal, bi rekel, da je to čist nekaj različnega. V matematiki pa vemo, da to je različno. To je oboje, dvoje, enako, ena. In kaj se pri nekaj njih dogaja? Zapis z ulomki sploh ni enolični. To je, da se vam je lahko zgodilo, da ste imeli, da je vsak Egipčan po svoje razdelil te ulomke. Tako da to ni bilo čisto enolično, tako je to šlo. Ja, tukaj bom še kak primer naredil. To se zelo lepo vidi, aproksimacija. Če te to ena delenost 231 zanemarite, tu će biti nič kuda, ne? Vse deluje tako, kar je treba. Zanimivo je, da šele leta, ne vem, koliko 1860, je eno znanih matematikov, pa sem zdaj pozdravil, kdo je bil, je dokazal, da je izrekel, da je vsak ulomek možno napisati kot vsota samih ulomkov, s števcem ena različnih, pa je zelo lep dokaz. Zanimivo je, da gre na indukcijo od števca. In taka zelo lepa matematika je pa čisto enostavno, samo ne bi šlo bedno prednje premišljeval, ne vem, če ni Lagrange bil ali pa jedno od teh, ne to naredil. No, druga stvar, ki pa bila, je pa bilo, da so imeli tablice za ulomke 2/9 zna. Kaj pomeni tablice? Če ste starejši, se spomnite, že mi smo bili tako tablice imeli, da so prav šli pogledati, ne, če so imeli recimo 2/9, so imeli napisan, kako je to, pa so imeli pa za 2/7, pa so te stvari so imeli napisan, ne, veste, zakaj so tablice bila pomembne, pa bi jih za 2/9 zna. Zdaj, našega množenja, se spomnite, kako so oni množili, pa delili, kaj bi treba spost početi, podvojevati bi treba, vi ste mogli sam kaj narediti, samo ulomke ste mogli podvajati in če ste imeli tablice, to hiter šlo, tako da se daj tudi z ulomke se daj zelo hiter računati. Zdaj bomo sam par primerov pokazal z tega Lindoga papirusa. Seveda si morate misliti zdaj, da to, kar bom napisal tam na srednji vrsti, je čist katastrofa z tega zgodovinskega vidika, ker te plus pa enako pa x, to bi bilo nič takrat. Je bilo vse napisano, kako je pravljica, je bilo tekst vnaren. No, ampak to se tako lepo razume, če napišemo. Tako namo, ko sem mogla rešiti, je bilo tako dopolni 2/3 in 1/15 do 1. Kar je zanimivo je, da so rešvali to enačno čististo, kot mi danes naredimo. Kaj mi otroke naučimo, kot vole dobijo? Da odpravimo ulomke, tako pomeni, da pomnožimo s 15 in tu se ja. Temu Ahmesu, ki je to napisal tukaj pomembno, zdaj, da je napisal zrdečo barbo na srednjo vrsto. Taka da enačba je. In pol je od spodi dobil, to je zdaj velik lažji rešiti, pa se nam je pol 4 rešitev. Seveda je treba pol 15-ina vzeti, smo pa s 15 pomnožil. In kar je zanimivo, je pol 3/4 15-ina takole napisal. Zdaj mi veste, zakaj. Zakaj takole napisal 2×2? Kaj pa je znal delati s pomočjo tabelic? Vite, tako je šel tabelico prebrati, 2/15-ina je šel pogledati, kaj je. Pa pa spet distributivno, pa je spet kaj imel. Spet se je dal, še tiste 2 vsega posebej bolj pomnožil z 2. Tako da je zanimivo, kakaj lepa matematika se noter najde. Tako da je bila še bolj huda, tam je bila še več bila. Pa prav, zdaj spet je napisal v današnjem jeziku, reši enačbo x plus x 1/15. No in je pa premišljavo tudi naši dijaki, je premišljavo na ljub se mi okvarja zdaj s prekompliciranimi stvarmi, pa so 1/4, nemo probati, če x lahko 4. Veste, da ne bo pa šlo lomko. In če damo 4 noter, kaj pa dobimo? Dobimo 4 plus 4/4 je 5. Pa čisto gospodinska logika, dobil sem 5, rabim 15, kaj moram narediti, trikrat več mokar moram dati, veste, to je prava rešitev, je koliko? 12, ja, trikrat več moram vzeti, če sem trikrat premalj dobil.
ne smete matematiki, bi se tukaj namrdili, da kaj je. A bo tole delovali tudi za kvadratne enačbe? No bo, ne, tole deluje samo v takih enostavnih linearnih enačbah. Ampak je zanimivo, da se je to v vseh civilizacijah takrat pojavljali, so prvi delovali tam, da to je napačno predpostavljeno. Tako da deluje. Pa ta čudušna, to je tudi všeč bila. Oni so takrat čist zaradi dokarije, ne zaradi matematike, so rabili ploščine krogov spračunati. No in ena stredno vprašanje je bilo, kakšna je ploščina kroženega polja s premerom devet ketov. Zdaj sem sam tukaj za občutek napisal, kaj ket pomeni, da sta njihova vera takrat. No in je bil recept naslednji. Vzemi premer, od premera vzemi devetino. Zdaj vidite, da so bili tisti grčanski matematiki, tako danes matematični učitelji, kaj naredimo, zmeram damo v kontrol pa take številke, da se lepo izide, tako da so kaj naredili, da so premer polja, so dali devet ketov, zakaj, da je bilo lažji pol devetino odšteti stran. No in če devetino odštejemo stran, ko dobimo, dobimo 8. To pa prav zdaj ima 8, ko pomnožiš samo sabo in dobiš 64. In so rekli, ploščina tega polja je 64. Zdaj, kaj bi mi danes rekla, je to ta pravi rezultat. Ni šans, ne, zakaj kar pije celo transcendentno število, ne more biti naravno število ploščina polja, ampak če pa dobro pogledamo, njihova formula rekla, da so tako da rekli, vzemi od premjera 8 devetin, eno devetino odštej, skvadriri in dobiš tisto čudno rečeno na desni. In kar je zanimivo, da če veste tisto vlomek poračunati, pride 3,16. Čemu pa je to relativno bliz? In če imate tam zelo velike ene blatne zemlje, pa ene vrvil rok, kaj 3.16 pa 3.14, kaj je drgač, pa zadavka zračunate čist isto. Tako da si bi čist zadovoljni, pa vedno je delovali. Tako da tako so oni v bistvu pili nekak posredno dobili. Pa še malo več. Malo za obroženje. Še malo več? Še bolj zadavke. Še bolj zadavke. Ja. Potem je zanimiva, je pa Frostom so rekli, da res ne, pa še zdaj zvonda, Moskov sem bila papirusa, se pa tako predstavljate, da imate na tleh imate kvadrat, pa imate pa piramido, ampak tisto piramido na vrh strani odbijete, ampak jo odbijete stran usporedno z osnovno ploskvijo, kar pomeni, tudi ta zgorna plosku, kaj pride, tudi kvadrat pride. No in so imeli spet tako pedagoško napisano didaktično nalogo, to si morate vedno misliti, nenavadno je, da kadarkoli gremo nazaj pogledati, oni niso res spremenljivk, ampak so vedno take številke dal, da se, če si kot inteligentno pogledal, da si recept pogruntil, da se da tudi druge številke ostalo tam noter. No in so rekli takole, če spodna plosko je kvadrat stranica 4, zgorna je kvadrat stranica 2, višina je pa 6 kubitov, tukaj morate zdaj vedeti, kaj je višina pomeni. Višina ni višina od celotna piramida, ampak sam, ki je samo od te spodne ploske do te zgorne ploske tam noter, so rekli narediti tole. Zmnoži 4×4, zmnoži 2×2, zmnoži 4×2 in vse to se šteje. In so rekli, volumen zdaj dobiš na ta način, da tolo številko pomnožiš s tretjino od 6. Kaj pa je 6, če tako pogledamo? Zdaj sem moče prehitra pa vse, ampak kaj bom hočem pokazati? S konkretnimi številkami so oni napisali tole formulo. Vidite, tele 4×4 je kjera stvar. Je tole, 2×2 je tale, tale 4×2, 6×3 je pa tole. Tole formula se dobilo. In kar je zanimivo je, da ta formula pa 100% vodo drži. Kar pomeni, da tudi danes, če bi šli s podobnimi trikotniki, pokazati bi isto formulo. Tako da to so poznali čist na 100% računati. In je vprašanje, kako so prišli do pravilnega rezultata. No, med ne ve, ali so tukaj časa probavali, ali so dobro občutek imeli, ali so še kaj več matematike znali. Je pa zanimivo, ne vem, če poznate zgodbo, tukaj še takrat bil Edge od tistih letih bilo. Pitagora je bil zelo nasrečen na Samosu in je šel, preden se je v južno Italijo preselil, je šel dolg časa po templih okrog, če bi ga kot vzel. In je potem vse začel isto početi kot te manihi, se je po glavi se je pobril, nehal je jesti križov pa meso, pa nečudne te vrovanja je zapadlo noter, tako da že v tistem času, še v stari Grči, so še vidno v templi, dosti matematike, znajo, da so tudi grške matematike, ki je matematike naučili. Ta sva je tudi strašno zanimiva, se šel malo brati. Pa potem tudi še en papirus, ta pa ni en izmed teh dveh, ampak je zanimiv zaradi načesa drugega.
prav pa naslednja vsota ploščine dveh kvadratov je 100, razmerje stranice 3 proti 4. Zdaj, če bi napisal danes matematiko, bi lažje takole bi bilo. Prav naloga je izračunaj stranici kvadratov. Zdaj, kaj to pomeni, če dobro pogledate, kaj so oni znali reševali že? Kvadratne enačbe, pa še v bistvu so imeli en sistem nelinearnih enačb, ki so vedeli, kaj pot narediti. Tukaj je tudi dosti fascinantno v tem času, da so znali tudi delč priti. No, gledamo pa naprej, da bomo pa civilizacijo zamenjali, bomo šli pa v Babilon. Tukaj bomo pa veliko več sreče. Zakaj sem z Babilonom, zgodovinarjih, zelo bolj zadovoljni, kot pa z Egiptom. Zdaj zadnje čase, ne, to tu grdo obnašajo, tam so se razstavili pa tako, ampak v tistem času je bilo zanimivo, da so v eni fazi so prišli na glinjene ploščice in so začeli na glinjene ploščice pisati z takimi stvarmi, ki se ni da več okrogljega napisati, ampak samo naravno se je dalo več. Po so tiste ploščice, odvisno v časa, so ne da se jih na sonce dal, da se jih pa opeči žgali noter. Kar pomeni v praksi, da še do danes bolj ali manj nepoškodovane te ploščice lahko ostale, za razliko od papirusa, če bi se okrel. Se izkopanga tam ni zelo velik. Mi se šel malo prezmerjati. Dvokrat ko se bodo še najdel, ampak na Jejlu ali pa v drugih zelo pomembnih fakulteta hranijo stvari. Pa še vedno je treba, da je 1860 ali tako, da so čist brez občutka prišli z enimi bagri in izkopati tam, pa so vse uničili, kar so lahko uničili, pa tako zelo na generalno bomo rekli. Zdaj pa smo lahko, veste, ko so tele razni kajisi, pa to, pa so kar se eksplodirali v muzeju, tega je zelo zelo veliko šlo, ampak je pa presenetljivo veliko ostalo. Tudi tam je bilo zelo, zelo živahno. Tam je kultura zelo, zelo stara. Še tam je na 5000 let nad predštetjem še se je začela potreba po številkah na ta način. Tudi srečno zanimiv, kako so transakcije vodili. So transakcije tako vodili, da so take mehne figurce imeli. In te figurce so bile v obliki ali živali ali kakšnih vrčov ali kaj tazga. Ko so pa hoteli narediti, nekako reči, da bi stvar ostala nekako na nek način zakodirana ostala ali pa tako zaprta, da nekdo ne bi mogel do teh informacij priti, če ne bi uničil tiste stvari. In so pol dal ono glineno kroglo iz te figurce noter in so pol tisto glineno kroglo posušili in če si hotel priti do figurc, si mogel razbiti. In pol kasneje je bilo to nepraktično in so hotel tak double check narediti in so pol začeli na tisto glineno kroglo so začeli pisati gor isto, kar je bilo noter. In pa si vedno lahko pregledal, če nisi verjel, kaj je noter, si pa razbil, pa si pogledal, če je to isto, kakor je na vrh pisal. Vse še danes se reče, je zanimivo, je še zmeram ostal, te papiške bule pomajo. Veste, so tisti pečati papiški, so to pride z tistega cajta, bula se reka, tisti reči, ki so imeli figurce bolj shranjene. Tako da je prišla ta prva potreba po zapisu števil. So se pa kar naprej menjale ena civilizacija. Bili so Sumerci, pa so Akadici prišli, pa so bili spet Sumerci, pa so bili Babilonci, pa so bili Asirci. Vse sorte se je tam zamenjali. Ampak je pa zanimivo, da so bili pametni ljudje in so večinoma tiste koristne stvari, ki so jih prejšnje civilizacije uvedle, nekako hranile pa izboljšale. Tako da vsaka civilizacija, ki je prišla naprej, je zelo veliko koristila stvari od prejšnje civilizacije in je bilo zelo fino, da so nekako napredovali s temi stvarmi. Dalton vzvod za matematiko je bila tudi, to je pa bilo zanimivo, pa tam bolj bilo so bili pa namakalni sistemi in je bilo treba kanale kopati. In če si kanale kopal, si rabil tudi kubične enačbe reševati. Tako da tistih je tudi prav zelo zanimalo, kako to naredimo. Zdaj se, kaj sem pozabil povedati, podobno je upravnilo. Ena od glavnih vzvodov resne matematike je bila astronomija, ki je ugotavljala, da je bil njih poplavil. To so zelo zelo rabili, da so vedeli, da se bo to zgodilo. Je bila pa zelo razvita civilizacija, tudi pravo so imeli pa celo poštni servis. To je zelo zelo funkcioniraš. Je pa tako, če si predstavljate, ta Babilon je približno v Iraku, je bilo na reki Eufrat, na obeh bregih, jo se je bilo.
Ja, to pa zdi zanimivo že samo po sebi, pa več zanimivosti. Potem, če pogledate, a veste, kaj smo delali s stvari? Prosim? Ja, cifre so to. Zakaj pa je zanimivo, da so to cifre? Od koliko dolgo so imeli cifre? Do 60, ja. In to, da bi še danes ostali, veste, kje se je danes ostali, še vedno še v statistični sistem. Prvo ura ga imamo še vedno v geografiji, ga imamo še vedno v astronomiji, ga imamo še vedno. To še vedno ostali. In recimo eno od vprašanj, zakaj bi si izmislil to kompliciran sistem? Veste, ker tist, za 10 si jaz čisto predstavljam, imam 10 prstov. Pol 20 sem gledal, že velik imam še 10 prstov od spodi, pa mogoče imam še členke, ne, pa tako, ampak tisti bo že tako malo farfetch, ne, da imam še členke štet, pa vse noter. Ampak je bolj praktičen razlog, ali kdo ve, kaj je bil razlog, da se je to kompliciran sistem? Zelo dobro, ja, 60 ima veliko delitlov. Kaj pa to pomeni, da če gledate na tržnico, pa rečete, gospe, skočim pa pol kilo solate, ali pa hočem tretjino kilo solate, ali pa tretjino kilo solate, kaj bo, sem, bo šlo skozi? Bo šlo se skozi brez decimalk. Tako da tukaj ste lahko 60 pa dali ogromno, ogromno različnih delov in se je dali zaradi tega zapisati zelo velik števil, ki se jih danes ne da zapisati, brez decimalnega zapisa. Še nekaj je zanimivo tukaj, le. Če tole pogledate, a je to tako kot pri tipčanih, nekak, da se vsaka številka, da je drugač. A vidite, da je ugrajen v desetiški sistem, noter tukaj. Zakaj? Ker če pogledate, tele je kakor kvoti, pa rožce, te kvoti so po 10, rožce so pa po ena noter. In je tudi tukaj zelo veliko špekulacij. In ena špekulacija, prav se nobeden ne ve, če je res, da sta verjetno dve civilizacije prišle skupaj, ena z desetiškim pa ena šestiškim sistemom. In da so pa nekako se združile, pa so pa še z desetiškega naredili. Ampak je samo špekulacija. Bi pa nekako dosta razumno bilo to pričakovati tukaj. Ja, tle pa zdaj že bistvena razlika. Glejte dolo stvar tlele. Mi mogoče kar malo namigno, zakaj se gre. Mogoče. Lejte, te številke tukaj le. Tele je štirka, tele je šestka, tele je enka. Zdaj pa za bistvena razlika od Ljubčanov je, da so imeli za 60 na kvadrat posebno oznako. Niso imeli, so kar napisali tukaj enko. In do 60 niso imeli posebne kvrze desetice, ne, da bi imeli, so tako napisali. Kar pomeni, da je ta enka nosila veliko večjo težo kot ta tale štirka. Vse tako pa je danes, a je danes isto. Je, veta recimo trojka pri nas, a nosi veliko večjo težo kot devetka. To je čisto isto, kot mi so pisali. Samo, da so rabili veliko manj simbolov. Zakaj so rabili manj simbolov? Ker so potence števila 60, to zveče od potenc števila 10. Tako da oni so imeli že pozicijski zapis. Je pa zanimiv, po tem pozicijskem zapisu, da pa ene stvari ne najdejo, pa sem vedno ne zna razlagati, zakaj. Malo si znamo, no? Če tudi nazaj pogledamo, tila cifra vam pa manjka. Prosim? 60. 60, ja. Ampak 60 je znam napisati, pa nula mi manjka. Ja, se 60 je v bistvu isto kot nula na nek način. In je zdaj vprašanje, če bi človek napisal takole. Pa takole, pa takole. Kako je lahko tole? Ja. Lahko ena. Lahko je tudi? 60. Lahko je tudi? 3600. Česa pa nisem, kaj je problem? Če bi tukaj bila na nek način napisana nula, ali pa saj kaj bi bil napisan? Vse včasih so naredili tako. Bi bil napisan tukaj saj en prazen prostor. Pa drug problem je, če napišete takole, kaj ni zdaj jasno? Kaj lufta, ne vem, kjer se zdaj vzadno. Ampak to je zdaj spet samo za nadobudne matematike. Recimo, če boste vi šli v trgovino, pa boste gospe rekli, jaz pa hočem en čigumi, ali pa hočem 60 čigumi, ali kaj bo rekel, če hočete 60. A je malo čudno to. Kar pomeni, da morate vedno brati zgodovino, ali po kakvom smislu, da se je vedno dal iz konteksta videti, za kjer rešte velike se gre. Tako da to so samo take brezplodne debate, ko bi se bili jaz usmerjamo v njih, tako da se samo tematiki tako gledamo, da res se boljni tako gledali na te stvari. In ničla je prišla še zelo pozno, in je zanimivo, da je iz Indije prišla. Indijci so ničla pa povrnili, in s tem se daj pa pol veliko več stvari narediti. Ja, pol je pa tale stvar zanimiva.
Oni so imeli na teh tablicah žgalnih ogromno, ogromno enih računov noter. In tisti računi so bili sestavljeni iz kvadratov, števil pa z recipročnimi vrednostmi. In kaj so imeli? So napisali 1 na kvadrat, 1, 2 na kvadrat, 4, 3 na kvadrat, 9, pa tako naprej. Pa so imeli pa še ulomke napisane. In je zanimivo, zakaj so to rabili. Zato, ker so imeli dve genialne formule za množiti. Vete, kaj ta formula pravi? Če hočem jaz množiti 115 pa 297, lahko to naredim samo s pomočjo česa. Samo s pomočjo računanja kvadratov, ki kam pogledam. Pogledam v tabelco, pa pa sam, rabim sam še pluse pa minuse, kar je pa relativno enostavno narediti. Tako da oni so množili s pomočjo podiranja. Še bolj inteligentna je tale formula. Kupa cele kvadratov rabimo. Ne 3 kvadrata, ampak samo 2. Ampak je pa treba nekaj plačati, kaj pa je slabo ste spodne formule. Koliko 2 kvadrata uporabite, morate deliti skoliko? 2krat morate na pol dati. Morate pa samo enkrat na pol dati. Tako da tukaj, kukrat preslušite s tem, ker nam ni treba 3 kvadrata vzeti, morate pol pa še enkrat z 2krat deliti. Tako da je vprašanje, kjer stvar je boljša. Za ulomke so pa takole naredili. In to je spet smiselno, zakaj, ker smo imeli tablice obratne vrednosti. Ampak pa tudi še tole zanimljivo, lejte, če takole pogledate, zdaj to je spet anahronizm, jaz tudi itak ne bi smel teh številk takole napisati, tega podpriča pa sploh ne bi smel napisati, pa te nule ne bi smel napisati. Ampak kaj sem pa to pokazal, pa veste, kaj ni bila v 30 pomeni? Zakaj sem podpriča dal? Vse isto kot pri našem sistemu. Kaj bomo pri nas za decimalno vejco? Kaj se, če vi napišete danes 2,37, ali pa imamo 12,37, da bo se 312,37, kaj to pomeni? To pomeni 3x10 na kvadrat, plus 1x10 na 1, plus 2x10 na nič. Kjer pa zdaj pridejo pa 3x10 na minus 1, pa 7x10 na A vidite babilonsko logiko zdaj? Kaj pa je babilonska logika? A so imeli oni desetiški sistem? Ne, oni so imeli pa še desetiškega. Kaj pomeni, da 0,30? Zdaj, tako si morate misliti, 30 zdaj je tako skup napisan, ne? S tistimi njihovi simboli. Pomeni v resnici, kaj je pol? 30 60 na minus 1, ne? 30 desetin je pa njih koliko? Nekoljica. In potem z isto logiko gre naprej, vidite, tukaj gre 1 tretjina je 260, 1 četrtina je 15,60. In kar je zanimljivo, je, da vam tole kar dobro ratuje. Malo pa odpove vmes in v njihovem seznamu nikjer ni 1/7. Kaj pa to? To isto kot otroka učimo v prvem letniku za decimalna števila, kjer ulomki pa imajo končno decimalni zapis. Tisti, ki se, ja, tisti, ki se dajo raširati na ulomk, ima v spodu potenco števila 10. In če ima potenco števila 10, če na prafa, ktor je razbijate, ima sam kaj v spod same, dvojka pa petka. Pri nas se da zapisati s končnim decimalnim številom vsa števila, vse ulomke, ki se dajo ki imajo odspodi v imenovalci dvojka pa petke. Zdaj, oni imajo večkrat več sreče, zakaj če 60 kolescentov, kjera prašte bila moč dobite, če 3 dobite. In da tukaj je njihova prednost. Mi danes ne bi znali tega napisati, kaj bi pa nas danes ena tretjina prišla, bi prišla 0,33333. Ampak tukaj mi je pa zmanjkali. Zakaj mi je pa zmanjkali? Ker so rabili 1/7, 7, kaj je pa tis prav faktor, ko ne deluje dober v 60-inah. Ampak to so bi praktični ljudje in so tako da rekel, ker 13-ina je bi tudi manjkala. Pa so rekel, 1/13 je isto kot 7 deljeno z 1/9, kaj so sami razbili. Pomnožili so od spod pa na vrh 7. Pa so pa rekel, 90 imaš tu velika številka, da 7 deljeno z 1/9 je to isto kot 7 deljeno z 90. Kaj pa je prednost 90, kaj? Na sama prav faktor je 2, 3 pa 5. Kar pomeni, da se da napisati v babilonskem sistemu. Vse se treba malo potruditi, ne? Recimo, če bi tle pogledali, če bi 40 pomnožili na vrh pa od spod, kaj bi bilo kila številka, bi tle od spod, bi bila grih.
3600. 3600 je pa v resnici koliko? 60 na kvadrat. Pa gre pojesti skozi. Zakaj pa niso rekli, da je ena trinajstina enako ena dvanajstina? Ja, ti si pa malo bolje, da se mi je pa zdaj, da ni tukaj bliz. Ne, tako da ena trinajstina ni ena dvanajstina, je pa sedme ena dvanajstina enako sedme ena dvanajstina. Tako da tukaj so šli malo tako po občutku, kako ozeči stvari, da bodo dosti bliz. Ja, tu imamo pa zdaj še par teh babilonskih nalog, tega grozno velik, velik teh tablic. No in tale tablica je zdaj spet sam za matematike, ki hočem pokazati vse zapletenih besedljubi, kar nekaj časa brali, če, če bi se, jaz sem se vsedil dovolj, sem kar nekaj časa rabil, da sem si s tem enačil napisal, je pa nekako tako povedan, da je eno polje bolj rodovitno od drugega polja, pa prav, da en pridelek presega drug pridelek za ne vem koliko litrov pšenice, pa imate pa še skupno površino pol. In če bi mi danes napisali, vse že samo tele mire so zanimljive, pa vse, ampak kar je zanimljivo danes je tole. Če bi mi to nam napisali danes, kako pa temo danes rečemo, kakšna matematika je tole? Tu si s tem dveh linearnih enačb dvema neznankama. In kar je še bolj zanimljivo je bilo, da so imeli eno antično metodo, ne antično, še drugi bolj nazaj metodo, so vse civilizacije poznale, ki je delovala pa na tak zelo zvit način. Zdaj, če pozabite na besedilo, pa še samo tole pogledate, so na takve tri kvrdi. Rekli so, ne bo značila x plus y polovic. Dobro, pa prije 900 ven. Pa so pa rekli, da imamo vedno novo spremenljivko. In nova spremenljivka je bila pa x minus y polovic. A veste, zakaj so to novo spremenljivko? Se niso rekli, da imamo spremenljivka, pa tako. A veste, zakaj je x minus y polovic zelo lepo užlahti z x plus y polovic? Kaj se naredi? Če te dve številki se štejete, boste kaj dobili? Boste dobili x, če pa odštejete, boste dobili pa y. In se vam tako lepo vse skupaj izraža. Kaj to zdaj pomeni? Da ste sistem enačil dvema neznankama. Kaj se naredi neznankam? Samo ena je še živa. Kar pomeni, da ste sistem dveh enačil dvema neznankama prevedli na eno čudno reč, ampak ta čudna reč je pa kaj je pa linearna enačba, samo ena neznanka. In so znali s to metodo pol sisteme linearnih enačb reševati. To je zanimivo, kako so. Tako čudežno skoraj. Pa tu si morate še misliti, da danes po te x-e pa pluse vidimo, da nekaj časa rabimo, da razumemo cel sistem. Kaj je šele takrat, ki je bilo vse v tekstu napisano noter? Res sem na linearnost odzadi, da so te stvari znali početi. Pol naslednja stvar, ki je tudi impresivna, pa je sploh značilna za to civilizacijo, babilonsko je pa tale, prav pa če se šteješ ploščino po stranico kvadrata, dobiš tri četvrtine. Če bi z današnjo matematiko to napisali, bi to tako lepo šli. In temu danes rečemo kvadratna enačba. Kar je zanimivo je, da pol piše zelo dolg tekst, tako da kvadratno enačbo rečiti. In prav, vzemi ena, pomnoži z ena polovica, kvadriraj, prišteji neki koren, pa ko. In ko tisto zmešnavo tudi ne gledamo gor, kaj pa vidimo? Neverjetno znali so tisto formulo, ki danes otroci drugi leti pomočijo znati. Tisto formulo minus b plus minus koren iz d vlomljeno z 2a. In se niso necekirali, tako kot so dobili kvadratno enačbo, so znali na sorte recept, tako reči kvadratno enačbo in so dobili rešitev. Zdaj spet, če dobro pogledate, matematiki ne bomo srečni. A je smiselno, da pride ena rešitev tukaj. Ne, da pride, ne, ampak če generalno pogledate, če imate tisto formulo minus b plus minus koren iz d vlomljeno z 2a, pa če so b krave ali pa kamne ali kaj tazga, je koli to so minus številka, pa minus koren, koren je tudi pozitivn, a bo smiselno, da minus 23 kamne odrobite. Ne bo, ne, kar pomeni, da tukaj spet so kakirov rešitev vzeli, so vzeli sam tisto rešitev, ki ima tako fizično pomen, bote. To je tudi zaradi tega se odrobite. Prave rešitve od te enačbe. Ja, ta stvar pa sploh impresivna. Je pa, oni so rabili za razreševanje kvadratnih enačb, koren je dobro računati. Zdaj se predstavljate, jaz sem to včasih znal, pa sem pozabil. A mi še znate na roke koren računati? Ko je treba po dva, pa po dva je treba nazajeti, pa nekaj početi. Vidal je še rekel, da je znal tretje kubične korene računati, tako da tukaj so včasih dva matralnih ljudi. Ampak predstavljajte si, da imate vi zdaj
glimeno tablico, pa je tist kos flame, pa reč, da je izračudni koren. Ne mogoče. Zdaj, prva ideja je pri korenih, ko jih tudi otroka učimo od disekcija, tako da kaj probamo. Rečemo, koren iz dva je ena ali pa dva. Ne? Zdaj, ker neč od tega ni, kje tam vmes pa vzamo ena pa pol, pa levo pa desno gledamo, ampak disekcija je katastrofa. Vi rabite saj dobre tri korake rabite vsako decimalko. Bi se predstavljali, da počasa bi to mogli početi, če bi velik decimalk rabil. In nekaj je neverjetno, je, da so imeli Babilonci en recept. In ta recept je v resnici Newtonova tangentna metoda. In ta Newtonova tangentna metoda prav, če imate, recimo, da če korijen iz dva rešujemo. Po Newtonovi metodi bi korijen iz dva tako najdi, da bi šli rešovati polinomsko enačko, x kvadrat minus 2 je enako nič. In to so Babilonci tako naredili, ne samo anahronizmo delamo, oni niso imeli nobenih parabol, pa neče, ampak tega recept so imeli. Ampak tega recept v današnjem jeziku pomeni, da so narisali parabolo x kvadrat minus 2, in so šli vzeti to prvo čeleno cifro, v te cifri so pogledali vrednost in so potem spustili tangento. In zdaj, če se to je zdaj, jaz tako zelo napol matematiko delam, ampak vsak je pripričan, ko tangento kaj dole spustiš, kam tangenta pade. Blizu nič. Praktično tako je v korenju dva. Če se pa še enkrat potrudite, pa ni mega dvoma, da ste praktično zadeli. Ker pomeni, da tam je to, da zelo, zelo hiter konvergira, v praksi pa to pomeni, da ne trpite toliko, kot v tisti tablici, kde ne pišete številite gore, da ste tukaj relativno hiter pridete do zelo natančnih številk. In dejansko res, tam mislim, da nimam sabo, ena glinjena tablica je, kjer na šest njihovih decimalk v sistemu, še da se tiškam natančno aproksimacijo za korenje z dva. To je veliko boljš kot to naše, veste, tukaj šest decimalk pa njih pomeni, da je tukaj natančno. Ne ena deljeno 60 na 6, kar je... Za take praktične se tudi zelo, zelo velika številka. Zadnjo stvar sem na tudi na misteriji še pripravil, potem se pa v zgodovini matematike še danes grozno veliko govori. Tako je na tablica, ki Plimpton imenujemo, sem pa tole videl. In potem še tako, da če greste pogledati tele številke tlele, ta desna je pa ta leve, so številka od 1 do 15 napisane. In če je takole napisan, kaj bi se šlo normalno, mislim, da se zelo včasa mislim, da je to to. Ti si že preveč matematik, mislim, da so trgovske transakcije, ki so najdeli. Da so šli napisati, kaj se je tukaj dogajalo. Se je pa izkazali, da so najdeljno stvar, še danes ne more razumeti, tako kakšno do nje, je pa takole. Poleg tega, da so napisane številke od 1 do 15, to je nekak indeks, sta napisani še dve številke zraven, številka C pa številka A. In zraven tega, pa pa neč duzgani, aha, pa je napisan še C ulovljeno za A. Ampak kar je zanimljivo pa je, da če C kvadrat od A kvadrat odštejete, dobite popoln kvadrat. Kaj je popoln kvadrat v matematiki pomeni? Ne kvadrat spet od naravnega števila. Se zdaj so špekulacije, ampak zelo verjetno so te prave. Kaj to pomeni, da je v enem stolpcu pisali? V enem stolpcu je pisala hipotenuza od pravokotnika trikotnika, v drugem pa... Pitagorov izreka, tako. Pitagorov izreka, ampak sta napisana na ena kateta pa ena hipotenuza. Kar je pa še bolj dobro, ampak to pa ne verjame, da je res, je pa en, da je to resnicen karakteristicijski izrek. Z listami so na točno določeni pravokotniki, trikotniki, ki tudi tale funkcija, veste, kjer je, če vzamete, če bi na glavo obrnil, bi dobil asca, to je lahko kaj je sinus ali je pa kosinus. Če pa še obrnete na glavo, je pa kaj je pa, rečemo sekans ali pa kosekans. In so zlistani vsi sekansi, na kvotu 45 pa meče, da se stopili. Tako da se naj bi šli res, ampak tako, so rekel, da je to te prvo, ko so ti klasificijski izrekel zgodovin matematike teh trikotnikov. Ampak se na to se pa ne verjamo, da so najbolj še kakaj totalna sreča, da se je tako združilo vse skupaj. Ja, toliko sem imel za eno, da sem zapovedal. Super, najboljši, hvala. Imamo še čas za kako vprašanje. Tako neki, ki jih je bilo mesmo, ampak sigurno imaš kdo kaj zaprašati. Koliko
so pa oni kaj razumeli tole, mislim, kot je to pravilno, to je vsa pač neki primeri, so slučajno delovali, ali so dejansko vedeli, da to ne bi bilo res, pa so ne nekaj gas izgledali? Ne, zelo, to nobeno ne ve, ampak skoraj zagotovlja res, da je kuk fiziki počnejo, viš, da verjamejo čez nekaj časa, pa je, da je nekaj res. Skoraj to poskusili, da vedno delovali in podrejali. Pa še nekaj odzadnje to, ampak še, da si nepošten bil med njih, to je podobno kot v drugih stvareh prej. Ko ti nekaj računaš, ni rečen, da ti računaš številkami. Lahko da, veš, ko so recimo vi pa tisti piramidi se poznali, lahko da so oni, ki so štirko pa dvojko videli, da so videli, v bistvu to, kar mi da danes x pa y videli, ali pa a pa b, pa da so tukaj brihni bili, da so videli tisti stvari, da je ena bolj komplicirana reč od zadnje in ko so dva pa štiri množin, niso zdaj osemkrat gledali, ampak da so vedeli, da je tukaj nekaj tazga vzame. Ja. Verjame se, da so zelo, to se tukaj morate zdaj vedeti, ne, kup ljudi ima pisati včasih, zna, v tistih včasih. Ljubeni, ne, mislim tako procentualno, to so bi grozno brihni ljudje in je zelo verjetno, da so veliko tega tudi razumeli, čeprav če ja pogledaš recimo tisle zapitam, ne, tam se pa vidi, je krasna rata, ne, da je, vse so eni, jaz sem potem še malo bravo, res kaj s teh stvari smo zanimali, eni dokazi so, da so zelo verjetno tisti afriški kulturni imeli ena taka simbolja, ki se kačo navijajo na okrog in da so s tistem nekako pokrivili to ploščino okroga in da so s tem ven aproksimacije ljudi. Ampak te stvari so čist same špekulacije, nobeno ne ve, odkot ne bi se prišlo. Recimo v indijski matematiki poznam dosti dobro, je zanimivo, da imate, tam je tak za matematike čudovita reč, ena verska knjiga, tele Sulba Sutre so, o načrtovanju oltarjev in tam je ogromno geometrije noter, ampak je zanimivo, da se pri vsaki nalogi drug pi uporablja, tako da tukaj, to je ključni motor. Pa kakva konstrukcija je točna, 100%, kakva je narejena z enim pijem, kakva z drugim pijem, in krasno deluje, ne, vse tako numerično, za tiste praktične podatke, deluje. Tako da jaz, če bi jaz moj mnenje povedal, pa nimam ravnotežnega, zelo verjetno so več vedeli, kot pa sami, da so številke delovali. So ljudje imeli pogled v veliko stvari, noter. Da bi pa tam govoril o binarnem sistemu, ali pa o distributivnem zakonu, to pa znam. Si pa predstavljam, da tudi jaz, če bi, še tu si moš misli, da jaz čisto iz takih praktičnih vzvodov, ko kapeta polagaš, pa se, ko se izide do konca stropa, a bo šel še enkrat deliti, če ti drugo ne, se je šlo, ne veš, tako. Nekatere ene stvari so isto precej abstraktne nek način, da bi človek, če bi vedel, da se jih tako poskusi dobilo nekaj. Vse so zelo čudne stvari. Recimo ena čudna stvar je, zakaj so čisto vse civilizacije poznale Pitagorov izrek. Jaz sem zadnjič v Ljubljani, ne vem, če bi jaz bil na strokovne spoponevanje o Kitajcih predavo, tudi so Google formula rekla, ne, in so znali vse sorte z njim značovati. In istočasno so čisto vse civilizacije Pitagorov izrek poznale. Zdaj, zakaj pa, kako pa? Tako nekako, Kitajci so celo imeli slikce v dokazi, koliko jih danes slišamo, da so to vedeli, kako se je tisti naredili noter. Jaz mislim, da se je zelo veliko takrat potvali te inteligentne ljudje in so prav tudi tele razne misleci, tale kjer je že bil za Zaratustra, recimo je dvojim kup prvenstvo samo, pa tako veliko špekulacij, ampak verjetno se je zelo, zelo širil po svet ta znanje. Tudi pol kasneje, recimo, je bilo zelo se je videlo lepo, kako so desetiška števila, kako so današnje zapiš števil, kako je iz Indije preko rabcev prišel do nas, kako smo še tam zares dobili dosti pozitne številke. Vse se nekako tako pol čez nekaj časa nekje pojavil. Da pa o Indijcih ne govorim, ne, to so pa v tistih časih, pa v 800 let, ali kaj tazga, te dobro formula za Arkus, tam Venus, pa vse kolo, kaj tazga, ki na misl pade, v jami je tam sedel, če zapisati mi jo, pa je formula za trigonometrične funkcije, pa konvergence vrst premišljalovne. Kako je to? Sem presnižil, da je to približil. V 800 ali 1000 naš ga šteta. Postavljši še danes, ne, recimo, jaz težko otrokom razložim,
da silnost ni to, da imajo v kalkulatorju, da živijo možički, ko narišajo, da lahko tri kodi pa zmerjo, ne treba na vrsto zračunati, ampak ta koncept je, da pride tukaj noter, neverjetne stvari so. Je pa res, da je pa tudi šlo pol vse skupaj, vse včasih je čist degenerirali, da recimo Pitagora, se posebej še Italijani se je škorno se preganjali, so potem začeli govoriti, čeprav tudi to je bilo potem dobro, da se verjetno poznate, pa poznate prijateljska števila, pa popolna števila. A se tu so celo recimo rekel, da je svet bil zato narejeno šestih dneh, ker je šest popolno število, šesti osoba svojih delitlov, je ena plus dva plus tri. No in recimo Pitagora se je odločil, da imajo števila karakter, ne, in je dal potem, so bila ženska, pa so bila moški števila, pa tako. Ampak je kar je zanimivo, je, da so vse tiste novosti, je potem ratala cela teorija števil. In danes popolna števila, pa prijateljska števila, vse poznate, ne, števili sta prijateljci, če je vsota delitla od ena enaka drugemu, pa pol obratno. In je veliko teorije številstv, ki ga zrasli. Tukaj goreci so cel popolni formul spelali, recimo spelana je bila formula za vsa soda popolna števila, takšne oblike so v tistem času. Tako da je zanimivo, da je kakva stvar, ko gre čist narobe, mislim narobe, ja, se ti zdi, da kako boš pa zdaj spolj dal število, ne, ali pa da je prijatelj sami tiste, je to nekaj ogromno na matematiko v zadnjem zadnjemu. Še kako vprašanje? Pa, če ni več vprašanj, bi se zahvalili še enkrat.